tam šole zakon. Ja, ja, meni je bilo problem. Dvakrat smo šli na sladole. Pač. Lako, pač, ja. Če smo v istem razredu, ti pica. Ne, pa ne, ti si okay, ja, jaz sem bila. Ojoj, mi gremo pač streko. Ja, gremo nimot, mene pa zanima, kaj je bil staro. Ti pa če ja, ne. Pa daj ne bi tak pusi, no. Stara, a še kakve sanje sam imela? No, ne vem. Dobro, še ni važno, ti vam pol povedla. No, kakšne filmske plane poznamo? A me sploh dojt posluša? Ne. No, pa pejte filme s nami. Ok. Čau.